Lepo pozdravljeni na že tradicionalnem Koroškem otroškem festivalu. Čez nekaj trenutkov se nam bo na odru pridružil čarodej Mare. Mare Čare, ki bo pričaral čarovnije, po končani predstavi pa bo tudi izdeloval živalice iz balončkov. In če ti damo na glavo, dobimo čarovniški klobuk, a bo redu? In sedaj vidva tele liste trgava tvole na manjše dele. Kar tvole trgava. Pa še. Na čim več manjših delov. Super. In se daj mi daš vse tele liste. In če ti damo na glavo, dobimo čarovniški klobuk. Ne bo v redu. A prova iz tega pričara čarovniški klobuk. Ja. Zdaj pa zmagneš? A zmagni? Odlično. In da vidimo, če nam je uspelo iz vseh teh listov kaj pričarati. Ha. Pa smo res pričarali tak. Ta pravi čarovniški klobuk. En velik aplaz, zmago učica. Oh. Malo ti veter nagaja, ni problema, takole? Pa ga kar drži. No. In ker si bila tako pridna, dobiš tudi ti nekaj iz balona. Takole? In najprej ti bomo naredili... žerek. Takole? Najprej primi balon, tako? Takole? In ti bomo naredili... živenka. Lahko naredimo recimo volan za strelo Makvina. Hm? A bo redno tkole volan? Hm? Ja? Ne. Tako pa še tukaj, vidi ne. Je kaj nisem? Prazen vezak. Tako je. Sedaj pa potreseš? Odlično. Pozdraviš še čarovniško palico. In gremo vsi skupaj. Čira, čara, hokus, pokus, sve pa zamaneš. Super, in da pogledamo, če nam je uspelo. A še tukaj da vidite? Evo. Tako. In, ker si tukaj tako pridan, dobiš tudi ti eno figurico iz balona. Tako, na koncu predstave, boš prišla do mene, boš prišla do mene, vedno? Pa boš dobil, super. Tako, hvala, pa si lahko vrneš nazaj na svoje mesto. Namazana. Ha, nemamo. Zdravo.
Analiza poteka. Elektrošok je priporočen. Polnjenje. Poslušamo. Rečemo vsi stran. In ko začne utripati ta rdeči gumb, rečemo vsi stran, prožim in pritisnemo rdeči gumb. No, pritisnite, 3, 4 zdaj. Takrat bolnika strese, mi pa nadaljujemo s tiskanjem prsnega koša. Koronarni klub Mežiške doline vsako leto sodeluje na otroški prireditvi, kjer skušamo otrokom približati temeljne postopke oživljanja, ukrepe ob nujnih stanjih in pa uporabo avtomatskega defibrilatorja. Res je, da so otroci mlajši od 13 let še prenežni za dobro izvajanje oživljanja, vendar znanje, ki ga pridobijo, jim ostane, zelo so zainteresirani in ko pride čas, da lahko tudi oni dobro sodelujejo pri tečajih, je že veliko znanja v njih, tako da je vlaganje v otroke vsekakor pozitivno, dober je odziv, velike interes in tudi mi smo veseli, da jim približamo malo stvari, ki pač v nekih stresnih trenutkih so zelo potrebni in želimo, da bi bilo čim manj situacij, ko ljudje ne bi vedeli, ne bi želeli ali ne bi znali pomagati. No, za vse je dovolj prekinjata. Peše. Ne smo mogli malo manj tega narediti. A gre, Regina? Tete, vidi. Tak ja, to lahko reči. Vse čisti bi lahko pa kodili za... Kranica mojega, si srca mladega. Lep pozdrav tudi v imenu našega stega Koroška 2. Jaz sem Klemen Skitek in tukaj predstavljam danes naš steg Koroška 2, ki pa deluje na območju Mežiške in Dravske doline. V Sloveniji smo skauti že prisotni dobrih 25 let, bili smo pa prisotni tudi že pred drugo svetovno vojno. Naš steg v letošnjem letu praznuje 15. obletnico delovanja in svoje vrste vabimo tudi nove člane od 8. leta starosti naprej. Ora, este cobertura.
Mi smo pripravljeni, dajte hitro en aplavz. Normalen korak naprej, obrat v levo. Obrat levo v krog. Vodnik, stoj. Na mesto obrat 180, v desno in prostor. Prostor. Vodnik brez psa naprej. Flip v osnovni položaj. Normalen korak naprej. Vodnik, stoj. Vzratno okoli nog. Normalen korak naprej. Obrat za 270 stopinj v levo in stoj. Prostor. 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 Sedi. Sedi. Na mesto 90 stopinj v desno in sedi. Normalen korak naprej in sedi v gibanju. Sedi. Nazaj do psov. Počasen korak. Sedi spredaj. Okoli nog v osnovni položaj. Obrat 90 v desno in normalen korak. V desno in stoj. Normalen korak in prostor v gibanju. Kaj si bila pridna? Super, s tem smo mi zaključili svoj kratek program. Upam, da ste uživali. Tam pri zločniku si lahko dobite še pergere. Aha, ok. Kalazujem. Dobro, ker sem višta. Slegrta, baš.